Spoštovani zbrani, lep pozdrav v mestni hiši občine Karavje na Koroškem. Veseli, da ste se udeležili današnjih začetkov slovesnosti ob prazniku občine Karavje na Koroškem. Ob 11. uri smo se zbrali za prvi dogodek, torej da bomo predstavili knjigo Janko Gačnik in album njegovih fotografij iz prve svetovne vojne. Pozdravljeni občinski svetniki, občinske svetnice. Svečano sejo začnemo svojo formalno ob 12. Sedaj pa se bomo družili z štirimi dogodki, torej ob obeležitvi tega našega praznika 12. aprila, kot so da spomin na dejstvo, da je leta 1952 občina Ravne pridobila mestne pravice. Kot rečeno, uvodoma bomo predstavili knjigo o Janku Gačniku, avtorja Franca Verovnika, predstavil bo svoja sam. Zakaj ravno Janko Gačnik? Janko Gačnik je nekoliko prezrta oziroma premalo poznana osebnost naše občine. Nahajamo se v zgradbi, ki ima naslov po njemu, torej Gačnikov trg. Dve hišni številki, žal sta zgolj v občini Ravne, imenovane po njemu. Zato z veseljem seveda ob občinskem prazniku predstavljamo to knjigo. Hkrati pa je letos tudi 120. obletnica njegovega rojstva ter 100. obletnica Soške fronte, na kateri je bil kot udeleženec prve svetovne vojne, katere stoletnico smo nekako obeležili, ne rečem praznovali v lanskem letu, tako da se je poklopilo več momentov, da lahko letos torej občinski praznik namenjamo v enem delu praznovanja seveda Janku Gačniku. Zato bi zdaj ob 11. torej prvo strani avtorja Franca Verovnika predstavili torej to knjigo, ki jo boste seveda tudi prijeli. Potem bi kar takoj zatem predstavili tudi dejavnosti filatelističnega društva oziroma arhitekta Bončine Boruta, ki je pripravil kolekcijo, ki je bila razstavljena na rojstni dan Janka Gačnika v mesecu februarju letošnjega leta, torej na prav 120. obletnico. Bo on to predstavil na kratko, potem pa nas čaka tudi odkritje spominske plošče Janku Gačniku na tej stavbi, torej na mestni hiši, na nekdanji šoli, kateri je bil tudi ravnatelj, in bomo seveda na ta način obeležili to zgradbo in seveda nekoliko v ospredje seveda dali njegovo ime in spomin na tega velikega Ravenčana. Toliko uvodoma z moje strani, lahko pozdravim med nami tudi častnega občana, gospoda Golčarja. In morda samo napovem, ko zdaj uvodoma, da danes sedaj je tudi še posebej svečano na Ravnah, kajti dobili bomo novega častnega občana v skladu z odločitvijo občinskega sveta. Je to gospod Marjan Kolar, katerega knjiga pa izide tudi v prihodnem tednu. Torej bi zdaj predal besedo gospodu Francu Verovniku, avtorju te knjige o Janku Gačniku, ki bo predstavil, kako je sedaj knjiga konceptualno sestavljena. Zato prosim. Hvala lepa, spoštovani gospod župan, spoštovane članice in člani občinskega sveta, spoštovani gostje. Nekje sem prebral, da je rojstvo knjige pravzaprav kulturni praznik. Veseli me, da je rojstvo tele knjige sovpada s praznikom občine Ravne na Koroškem. Da lahko praznujemo kar pravzaprav dva praznika. Pred letom dni. V tem času sem o Janku Gačniku vedel približno toliko, kot pa večina med vami tukaj v dvorani, ali pa morda malo nekaj več, da je bil pač učitelj, da se potem imenuje Gačnikova pot, na kateri stoji tale stavba, to je nekdanja šola, danes mestna hiša. Vedel sem pa tudi, da je bil iz Libelič, pa da je bil borec v prvi svetovni vojni. Namreč v Libeličah sem že pred mnogimi leti pri nekem mojem znancu videl, oziroma mi je pokazal album, v katerega je Janko Gačnik nalepil fotografije, ki jih je sam ustvaril med prvo svetovno vojno na Soški fronti in kasneje v Romuniji. Album je nastal leta 1931. Gospod je sorazmerno mlad umrl, meni je zapustil ta album leta 2011. In lansko leto sem se spomnil na album, ko smo začeli praznovati stoletnico prve svetovne vojne. Zdelo se mi je vredno, da bi ta album videli tudi drugi ljudje, ne da bi ga imel samo jaz doma ali torej nekje v vitrini, in da bi morda o njem napisal tudi kaj v njegovem življenju.
Album sem pokazal gospodu Vojku Močniku, ta ga je pokazal županu, dr. Tomažu Roženo, in oba sta podprla mojo idejo. Potem se je pa začelo iskanje podatkov o življenju Janka Gačnika. Moram priznati, da je bilo podatkov bolj malo na razpolago na začetku. Nekaj malega piše na spletni strani študijske knjižnice, nekaj je bilo nekrologov na spletu, torej, ki so bili napisani ob smrti Janka Gačnika. Potem sem se pa še domislil, da bi morda povprašal ljudi, ki jih je Janko Gačnik učil in so še živi. In sem imel srečo, da sem na začetku naletel na gospoda Karla Polanca v Kotlah, ki ga je Gačnik učil še pred drugo svetovno vojno. In Karl Polanc je imel tipkopis življenjepisa Janka Gačnika, ki sta ga sestavila zakonca Zora in Mirko Drofenik. Živita v hiši v Gorčah pri Libeličah, ki sta jo podedovala po daljem sorodniku, torej Janko Gačniku, se pravi, sta v sorodstvu z Janko Gačnikom. No in to mi je bilo nekakšno izhodišče, čeprav se je izkazalo, da v tem življenjepisu je kar nekaj netočnosti, ki sem jih potem pač kasneje popravil, zma, sem jih moral spremeniti. Veliko pomoč so bili tudi drugi, med njimi naj omenim dr. Karlo Oder za res konstruktivne podatke ali pa pomoč za torej, fotografske materiale, ki sem jih uporabil v knjigi, mi je priskrbel Mirko Sojnik. Veliko sem moral iskati tudi po arhivih v Ljubljani v Mariboru, v muzeju Narodne osvoboditve v Mariboru. K sreči pa je bil Gačnik pismen in napisal kar dosti članko, zlasti tudi o sebi, o svojih dogodkih in jih objavil v časopisih, kot je TV 15, pa v raznih zbornikih. Tako da so se počasi sestavljali drobci njegovega življenja. Ugotovil sem, da ni bil rojen v Libeličah, ampak v Gracu. Mami, samohranilko oziroma nezakonski materi, celo mladoletni, 12. februarja 1895, da je preživel otroštvo pri starih starših v Gorčah, pri Libeličah, pri domače se reklo tam pri Dremeljnu. Bil je v osnovno šole obiskoval v Libeličah. In od tam je šel potem na moško učiteljišče v Maribor, ker v Celovcu, kamor sem mislil najprej pisati, ni bil sprejet zaradi tega, ker je pač bil zaveden koroški Slovenc. V Mariboru je bil na učiteljišču sošolcu od Vinka Medendorferja, njegovo letnico so praznovali lansko leto, pa od skladatelja Slavka Osterca. Leta 1914 je maturiral, postal je podučitelj, tako so takrat imenovali pripravnike, nekaj mesti učil in bil na to že leta 15 poslan v kadetsko šolo v Admont, zaradi tega, ker je pač bil vojaško obvezen. Že novembra 1915 je moral kot popolnitev na Šoško fronto, kjer se je boril med drugim na Oslavju, na Dobrodobski planoti in poleti, znamo, leta 1916 je bil ranjen, to je takrat je dobil tudi odlikovanje, no in potem po okrevanju, ki je trajalo do leta 1917, je šel tega leta 17. v Romunijo ponovno na fronto. Ves čas bojevanja pa je prav zanimivo, kot ljubiteljski fotograf fotografiral prizore z bojišča, ki jih je potem nalepil v tale album in tudi skrbno opisoval, kaj vse se je tam dogajalo. No, novembra 1918 se je vrnil v Ljubljano in se je že kar od tam napotil v boje za našo severno mejo skupaj z Vinkom Medendorferjem iz Ljubljane v Borovlje. Tam pa je bil naslednje leto 29. aprila v ofenzivi slovenskih, ki je propadla, nažalost, ranjen v levo nogo, predstreljeno kost je imel, poškoda je bila še hujša, če mu ne bi krogla zadržal bajonet. Ujeli so ga folksverovci in ga odpeljali v Celovc, kjer so ga zdravili pač tako, bi rekel, ne preveč prijazno. Do junija tega leta, ko so potem Združene sile srbske, slovenske in zavzeli Celovc,
in od tam je bil potem poslan v domovino na okrevanje. Leta 1920 do 1922 se je na to aktivno vključil v prizadevanja Libelič, da bi se vrnili nazaj v kraljino Srbo-Hrvatev-Slovencev, kar je bilo tudi uspešno upravljeno. In leta 1921 se je zaposlil kot učitelj v takratnem Guštanju, v šoli, v tej stavbi, in kjer je bil potem celo od leta 1925 do 1937 nadočitelj, zma pravzaprav upravitelj te šole. Pedagoškemu delu se je posvetil vsem srcem, ne samo veliko pouko, ampak tudi praktično pouko, bi mena imel vzoren vrt pri šoli, sadovnjak, čebelnjak. Ono je leta 1927 prišla v Guštan Mira Šijanec iz Maribora, učiteljica, s katero se potem poročil leta 1931. Skupaj sta bila potem zelo aktivna na področju kulture, torej bila sta člana Sokolskega društva, dramske skupine, pevskega zbora, igrala sta inštrumente, Mira je bila dobra pianistka. In leta 1931 je bil zgrajen Sokolski dom, za katerega ima velike zasluge tudi Gačnik, ker je imel neki denar, imela šola za telovadnico in se ga pač vložili v ta dom. Dom je služil svojemu namenu tudi še po drugi svetovni vojni, kar se verjetno nekateri od vas, Ravničani, še spominjajo. Leta 1941 se je začela druga svetovna vojna in Gačnik je takoj pobegnil iz Guštanja v Ljubljano, ker se je bal nacistov. Vedel je, da mu ne bodo preveč usmiljeni do njega. Žena Mira pa se je umaknila v Maribor s svojim staršem. V Ljubljani je že februarja 1942 so ga Italijani aretirali zaradi tega, ker je bil sodelavec OF-a. Bil je poslan v Italijo, v Abruce, v izgnanstvo in tam dočakal kapitulacijo Italije septembra 1943. Svet se je moral umakniti pred Nemci, ker bi ga sicer verjetno pokončali v tej vasi, čeprav so jih vaščani vse te znance skrivali pred Nemci. In potem se je invalid, kakršni je bil, uspel vseeno umakniti na jug Italije v Apulijo, v neko taborišče Narodno-osvobodilske Jugoslavije Grabina, kjer je opravljal svoje pedagoško delo. Učil je primorske partizane, ki so prebegli, ki so pač stopili v vrste partizanov, zgodovino, zemljepis, slovenščino in izdal celo neko taborično čitanko, kar je veliko unikum pri nas v tistem času. Leta 1945 sta oba spet prišla na Ravne, takratni še vedno Guštan, in sicer je Janko Gačnik v jeseni postal upravnik dijaškega doma na gradu, kjer je bila novoustanovljena gimnazija. Govoril sem z ljudmi, ki se ga še spominjajo kot upravnika. Potem pa je postal še upravitelj osnovne šole od leta 1947 do 1951. Kot zanimivost ne omenim, da je njegova zasluga, da se je šola že leta 1948 preimenovala v osnovna šola Ravne. Se pravi, 4 leta pred uradnim preimenovanjem Guštanja v Ravne na Koroškem. V tem času sta bila oba žena spet zelo aktivna, tako na področju kulture, v družbi. Veliko je pripomogel pri postavitvi Malgavega spomenika, drugih obeležij, prirejali se razne igre. Pomemben je tudi pri ustanoviti glasbene šole, ki je bila formalno ustanovljena, sicer šele kasneje. No in leta 1951 se je upokojil, žena je prosila za premestitev v Maribor in v Mariboru sta živela potem še vedno zelo aktivno. Janko Gačnik je bil drugim član, torej odbornik Rdečega križa, bil je član kluba koroških Slovencev, bil je predsednik sklada Prižeha Voranca, organiziral je nastope torej pevskih zborov iz zamejstva v Mariboru in tudi okolici in je bil drobostnikov nagrado. Veliko tudi takrat pisal in objavljal. No in v Mariboru je umrl 1967, 4. septembra. Pokopan je na lastno željo v Libeličah. Žena je umrla leta 1973.
na nagrobniku v Libeličah piše njegove najbolj značilne lastnosti, in sicer piše učitelj in borec, in pa seveda nad vse koroški domoljub, kar nakazuje začetek pesmi In malo čez Izaro. Drugi del te knjige je že omenjeni album, torej verna preslikava tega albuma. K temu sem napisal tudi nekaj spremnih besed o krajih in dogodkih, ki so v albumu zajeti. Tako da pač neke razlage je tudi ta album zaslužil. Rad bi se ob tem zahvalil še enkrat občini Ravne na Koroškem z županom dr. Tomažem Roženom na čelu. Rad bi se zahvalil tudi oblikovalcu knjige, gospodu Petru Močniku, ki je vložil veliko truda, znanja, da je knjigo lepo oblikoval. Sem mu res zelo hvaležen za to. Zahvalil bi se tudi vsem drugim, ki so mi pomagali z raznimi informacijami, viri, in sem tudi v knjigi navedel, da se jim zahvaljujem. Zahvalil se moram seveda tudi svoje žene, na zadnje, ali pa moče še najbolj od vsega, ker je ves čas me spodbujala pri tem delu, sodelovala s kritičnimi pa konstruktivnimi pripombami, in pa tudi svoji hčerki, ki je tekst lektorirala. Na začetku knjige sem napisal uvodo Haben suha fata libeli. To pomeni, da nenavadne so usode knjig, čudna so pota knjig. Če pogledamo album, sestavil ga je skrbno in napisal Janko Gačnik leta 1931, potem ga je podaril mojemu znancu v Libeličah, ki ga je tudi skrbno čuval in ga je potem prepustil meni. No in zdaj je pač v neki verni preslikavi prišel med vas in upam, da bo usoda tudi te knjige neke take, da se vse kakšno ohranila še naslednjih 100 let, ker pač, če naj upravim še drugi latinski rek, ki pravi, da verba volant, scripta manent, besede odletijo, izginjajo, tudi te, ki sem vam jih zdaj jaz povedal, kar je napisano v knjigi, pa ostane. Hvala lepa. Najlepša hvala gospodu Francu Verovniku za to uvodno predstavitev. Zdaj pa prosim arhitekta Boruta Vočino, da predstavi še to izdajo, torej znamke in drugih publikacij, ki so bile izdane v letošnjem letu. Prosim. Hvala za besedo. Ne vem, kak naj praktično ubesedim, ko se iz ideje, skromne ideje, ideje o nečem, kar bi bilo lepo, da bi bilo v naši okolici zaradi prezrtih ljudi, zaradi prezrte energije ali pa neprestrežene energije. In ko je gospod Verovnik poslal dopis, sem ga jaz praktično še enkrat preimenoval oziroma celo ga nisem prav navedel, kdo je bil pobudnik. Želel sem, da se iz, ko smo snovali to filatelistično oziroma celotno izdajo, da se iz imena, da ime dobi tudi svoj lik oziroma svoj izgled, ker tako je on rekel, jaz sem tudi vedel za gospoda Gačnika iz par člankov odprej, je pa zelo nenavadno ali pa tako simptomatično, da ko se dogodi en dogodek nekje, se začne potem tudi nadaljevanje ostalih. In to v bistvu spodbuda za en del, saj pri meni je bila, ko je lanskem letu v Mežici, ko je bil pač postavljen pomnik Vinku Möderndorferju in tudi iz čiste male ideje je zrasel pomnik, ampak tisti pomnik je kot tak, praktično bi rekel, sam po sebi niti ni tako pomemben, kakor pa je pomembno, če ga znamo mi vsi pretopiti v svoje delo oziroma gledati, kako so te ljudje vplivali na našo zgodovino. In zdaj pač dobivamo praktično po 100 letih, zgleda, da je zadosti velika distanca, da lahko tudi te ljudi, ki so bili v določenem času, bi rekel, močni levičarji, ampak po nekem času, recimo, po drugi svetovni vojni so pa kar naenkrat bili nekje za določeno okolje neka sredina oziroma celo mogoče ljudje, ki so pač bili v napoto marsikomu. In
Ob izdaji Vinka Möderndorferja se je potem porodila zamisel za izdajo filatelistično ob 120-letnici rojstva Janka Gačnika. Gospod Verovnik je že celo njegovo življenje zelo, zelo v knjigi upisal in zdaj nam predstavil. In mi smo pa želeli, da dobi svoj izgled. In to smo tudi zasledovali, ker izšla sta pa zdaj dve edicije ali pa dve filatelistični izdaji. Ena ob desetem, se pravi, na katerem je njegov lik pač upodobljen z zadju z šolo in z današnjo občinsko barvno paleto, ko bi rekel, v tistem času je bila rahlo drugačna, ampak stavba je pa še zmeri taka, kot je, se pravi. In tudi on je v bistvu bil človek ideje. In kaj drugega šola, kaj lahko drugega šola ponazori kot ideje oziroma neko sozvočje ideje ali pa življenjski zamisli. Na današnji dan pa je v čast izdaje knjige in pa seveda tudi odkritja pomnika Janku Gačniku na počelju te zgradbe, pa je išla šel praktično komplet, ki je sestavljen iz kuverte, iz dotiska in pa iz žiga. Za znamko pa smo uporabili uradno znamko Pošte Slovenije, ki je šla lansko leto v počastitev 100. obletnice, tako počastitev, obeležitev ali pa v opomin na prvo svetovno vojno kot eno zelo veliko morijo v našem kraju ali pa v naši domovini. In za tega se pač zahvaljujem tako Čupanu, kot se pravi celotni občinski upravi in pa seveda tudi mojim sodelavcem Petru Močniku in pa seveda gospodu Rovniku, ki je, bi rekel, prižgal tisto iskro, iz katere je pač zrasel ta projekt. Ker nikoli ne smemo pozabiti, tako je on rekel, mi smo minljivi, medtem ko te filatelistične izdaje jih Koroška osrednja knjižnica Ravne, njena domozdanska zbirka vestno beleži tako v digitalni zbirki, kot tudi potem v širšem evropskem konceptu in na tak način se pač vedenje o dogodkih in krajih naše domovine oziroma naše doline širi naprej. Še enkrat hvala. Hvala gospodu Bončini za predstavitev njegovega dela torej obeležitvi Janka Gačnika v letošnjem letu 120. obletnici njegovega rojstva. Sedaj smo s tema dvema predstavitvama nekako zaključili. Prejeli ste tudi kot udeleženci današnjega praznovanja to knjigo avtorja Franca Verovnika. Sedaj pa vas vabim torej predmestno hišo na slavnostno odkritje spominske ploščke Janku Gačniku. Prosim. Moj dober dom, moj dober dom, slovenski fantom grad, kjer smo kri prelivali za svobodo domovine, kjer smo mi pokopali slovinske fanti, kjer smo mi prelivali za svobodo domovine, kjer smo mi
da skupaj z mojim predhodnikom, bivšim županom, gospodom Večko Maksom, ki je to zgradbo, ki bo sedaj ponosno nosila spominsko ploščo Janka Gačnika. Gospod Večko je to stavbo ohranil za prihodnjih 100 let, je obnovil. Danes pa jo opremljamo torej s ponosom na gospoda Janka Gačnika, ki je tudi deloval in je, kot rečen, eden naših največjih Ravenčanov. Torej s ponosom odpiramo to spominsko ploščo, ki naj ta stavba nosi prihodnjih 100 let. Vsi, ki pa delujemo v tej zgradbi, pa se zavezujemo, da bomo delali v dobro vseh. Eno misel imam za morda nalogo za naslednje mesece. Ko je bil dr. Rožen prvi mandat župan, je prišel do pobude, da bi se ta prostor preimenoval iz Gačnikove poti, ker to ni več kake poti, v Gačnikov trg. Tista pobuda ni uspela. Ampak vedno znova, ko in teh preditev na tem prostoru je ogromno, povidim poziv, da bo neka preditev na platoju predrali s mestno hišo, me malo žokne. Veliko lepše se bi slišalo, če bi bila napoved, da bo preditev na Gačnikovem trgu. Jaz mislim, župan, da to naloga za naslednje mesece, da se naredi. Hvala. Ja. Hvala za pobudo. Mm-hmm.